pove, ko jo najbolj rabimo. Dobro, govorim bom torej o stvari, ki jo pravzaprav vsi doživljamo, vendar pa le redko kdo o njej razmišlja. Tako je. Skratka, jaz sam sem jo doživljal že, ko sem bil mlad in sem se vrnil iz dolgega bivanja in življenja v Afriki. O njej mi razlagate vi, študentje in študentke in ostali, predvsem tisti, ki prihajate iz izobraževanja v tujini. Torej, o čem bomo govorili? Torej, o spremembah. In zakaj se te spremembe pravzaprav na nekaterih področjih dogajajo tako počasi. Vemo, da je naravoslovje napredovalo z izrednimi koraki iz časov industrijske revolucije. Posledice vidimo vse okoli nas, teleekrane in vaše gadžete po žepih, telefone in ostale stvari. Družboslovje je pa tisto, ki rahlo bolj caplja v zadaj in se ne spreminja dovolj hitro. Hkrati se pa upam trditi, da je izobraževalni sistem še vedno ujet v koncepte izpred 250 let. In kaj nam je rekel že Heraklios, davno nazaj, da je edina konstanta pravzaprav sprememba. In res je, če poslušamo o spremembah, jih slišimo po televiziji, po radiju, beremo o njih, ko govorijo o ekoloških spremembah, o spremembah političnih sistemov, o poslovnih spremembah, pa da ne pozabim tudi o spremembah, ki jih je prinesel internet in jih bo še prinesel. Nekatere spremembe so izredno počasne, trajajo milijarde let. Spet naslednje trajajo 1000 let, pa jih imamo za hitre, ker jih gledamo z geološkimi očmi. Človek je eno izmed, lahko bi rekel, skoraj edinih biti, ki je sposobno prilagajati naravno okolje svojim potrebam. Začel je nekako 2 milijona let nazaj, v kameni dobi, potem 500 000 let nazaj, ko je začel uporabljati ogenj, ki se ga je 10 000 let nazaj naučil tudi prižgati. Mogoče se vam zdijo te koraki majhni, te inovacije dolgotrajne in dolgo časa trajajoče, vendar poglejmo, kam smo prišli. In vse te spremembe so seveda pogojevale tudi spremembe v družbenih sistemih. Pa se človeštvo povsod enako hitro razvija? Ne, sigurno, da se ne. Sam poglejmo primer ZDA, Somalija, Indija. Zakaj se to dogaja? Ko sem prebiral Einsteinovo relativnostno teorijo, pa ne mislim, da sem več kaj veliko razumel. Ampak vseeno, tam not je bila ena fantastična misel, ki se je pravzaprav ne morem znebiti. Misel človeka, ki je mogel spreminjati koncepte tistega časa, ko so svet, vesolje in ostale stvari videli čisto drugače, kot mi danes vemo o njem. In rekel je sledeče, da so družbeni koncepti, če temeljijo na empiriji, torej na poizkusih in na vsem tem, obvladljivi. Lahko jih spreminjamo, lahko jih popravljamo. Kakor hitro pa jih postavimo na neke a priori temelje, potem zavirajo znanstveno razmišljanje, inovacije, zavirajo spremembe in jih ne obvladamo več. Dober primer tega je Galileo. Pa vendar, verjeli ali ne, vsi smo ujetniki teh a priori konceptov. Poglejmo si samo ene dva primera. Številka 13, smatramo jo za nesrečno. Zakaj? Zato, ker je v krščanski teologiji bilo 13 gostov pri poslednji večeri in Kristus je bil izdan. Kitajci smatrajo številko 4 za nesrečno, zato, ker se izgori zelo podobno kot smrt. Ampak kaj, če si ateist? A še vedno verjameš, da je 13 nesrečna in če da, zakaj? Drug primer.
Pri nas je barva žalovanja črna. Japonci grejo v belem na pogreb. Muslimani so izbrali srebrno. V Latinski Ameriki je zelena. Predstavljajte si, da greste pri nas na pogreb recimo v rdeči barvi. Ne gre, ne? Ker nam branijo te naši globoko ukoreninjeni koncepti. In če želimo odstraniti vse te koncepte, kako pravzaprav bomo, če ne moramo jih odstraniti, kako bomo odstrnili naš pogled, da bomo stvari videli takšne, kot v resnici so. Verjetno ste že vsi slišali za šum ozadja v vesolju. To je tisti šum iz časov, ko je naše vesolje nastalo v velikem poku. Največkrat ga vidite, ko vrtite programe na radiju ali pa na televiziji, pa tam nihče ne oddaja kot neko ropotanje ali pa neko prasketanje slike. Ampak kaj ima to veze z našimi spremembami in koncepti? Ma, veliko. Namreč tudi mi smo bitja tega vesolja. In to, kar velja za vesolje, velja večino tudi za nas. In tako imamo tudi mi sami naš šum ozadja. Ta šum ozadja je naša kultura. Kultura, ki vsebuje, v najširšem pomenu besede, ki vsebuje vse te a priori koncepte. In veste, da je ta kultura vsaki vasi, vsakem narodu, vsaki regiji drugačna. In zato nam ta kultura včasih nagaja, da ne moremo videti stvari takšne, kot dejansko so. In kako bomo pravzaprav prišli vse to, da se bomo znebili stvari in bomo videli stvari take, kot v resnici so, če ne moremo spremeniti teh naših paradigem in ne moremo spremeniti naših konceptov, ki nam vladajo? Šlo bo tako, da se bomo najprej zavedali dveh stvari. Ljudje ne maramo spremeniti. Imamo radi stabilnost, zato ker stabilnost razumemo kot varnost. Pol se pa jezimo, da ne moramo spremeniti pogojev in stvari, ki se tičejo teh kriz finančnih, ki jih zdajle ne obvladujemo oziroma jih želimo obvladati. In drugič, posameznik ne more, in poudarjam, ne more brez pomoči drugih videti svojih globoko ukoreninjenih konceptov. In verjetno zato izobraževalni sistem še vedno 250 let deluje po istem načinu. Danes vstopim v razred, tekoči trak in jutri diplomiram. To mi še malo pripisujem. Zavedati se moramo treh stvari, torej, če hočemo delati naprej. Vsi smo bitja tega vesolja in nismo, nihče od nas ni nad naravo. Vsi ljudje smo enaki. Drugi nimajo vedno narobe, kajti tudi mi nimamo vedno narobe. Le vsi smo ujetniki svojih verovanj, ki so skriti v naših kulturah. In šele sedaj se lahko začnemo spopadati s tem šumom, ki ga imamo. Tako da začnemo poslušati in slišati. Pa čeprav se nam bo zgodilo, da nam nekatere stvari ne bodo všeč, kar bomo slišali. Razmislimo o tem, kar smo slišali. In naučimo se nekaj novega. Pa čeprav bo nekaj klele odzad nas prasketal, pa šumel, pa ropotal, pa ne bomo mogli se tega točno zavedati, zakaj. Vem, da te korake niso enostavni in lahki, vendar s časom in z vajo postanejo enostavnejši. Sam sem zašel na to pot pred mnogimi leti. Namreč, ko sem nekoč v centralni Afriki nekemu domorodcu razlagal, da pravzaprav je v Sloveniji bolj hladno, kot je v hladilniku, mi je mirno odgovoril, ne, to pa ne gre, to pa ni mogoče, ne. Mnogo let kasneje mi je nekdo v Sloveniji rekel, veš, Jaro, kaj je narobe s tabo?
Narobe je to, da si veliko potoval in sprejemal druge vzorce. Pa je to res narobe? No, sam mislim, da ni. Saj človek ne more odkriti novih oceanov, če nima poguma, da bi zapustil obalo. Hvala.